date naslov, procentni račun in sicer najprej bomo pogledali, kaj je to procent ali odstotek. Zdaj, ulomki se v bistvu nanašajo na neko celoto. Pogledali smo si, koliko je 2/5 od 150, Mi tukaj je pač 25, ker sem malo pozabila, katero številko sem uporabila, pa nič hudega, isto gre skupaj, Se pravi, 25 razdelimo na 5 delov in potem moramo povedati, koliko je to 2 dela skupaj. In zdaj procent oziroma odstotek, to je pa zdaj tista ponarodelost, odstotek je v resnici nič druga kot ulomek 1/100. Zato mi rečemo procent ali odstotek. Označimo ga takole, 1,0, in tole v bistvu, je en tak namig, to so tako dve ničle, tako tukaj stotina, vidite, to je tako narobe zloženo, 1/100 je procent, No, in zdaj naša prva naloga je, da najbolj osnovno nalogo rešimo. Koliko je 3% od 15? 3% od 15. Kaj moramo narediti, je upoštevati definicijo. In sicer 3% so stotine, se pravi 300. Besedica od je krat 15. In zdaj, za prve letnike je to dobra novica, tukaj jim jaz pustim imeti že kalkulatorje in začnemo s kalkulatorjem. 3 krat 15 je 45. Stotin, tole delimo in dobimo 0,45. Se pravi, koliko je 3% od 15? Ja, 0,45. Kaj smo uporabili? Znanje. Procenti so stotine in pa od je krat. To sta te dve stvari, ko jih v bistvu vi rabite vedeti. No, zdaj se še pa malo pomenilo, kaj je zdaj delež, kaj je del, pa kaj je celota. Kaj je celota? Kaj je tisto, kar je vse, kar je lahko? Ja, celota so 15. Se pravi, tole je celota. To je celota. Potem, kaj pa del od tega 15? Kaj je tista prava številka še? Tole je del. In pa procenti nam izkazujejo delež. Tako, zdaj pa si poglejmo 3 primere, ki se nam lahko zgodijo s procenti. In sicer lahko računamo celoto, lahko del, lahko pa delež, In prvi primer, ki ga bomo zaračunali, je recimo 8% od 1500. Je. Se pravi, prvi primer zaračunanja procentov je, koliko je 8% od 1500. To, če vam gre hitreje, boste pol videli, boste kar lahko v kalkulator direktno napisali. Zdaj pa gremo počasi. Kar iščemo, si bomo označili z x. 8%. Smo rekli 8/100. Od je krat in 1500. 1500 so cele številke, zato če se še malo ne spomnite, kako se že računa z ulomki, si dajte tule enine. In to je x. In zdaj vse, kar moramo, je dati tole v kalkulator. Zdaj jaz predlagam takole, 8 deljeno 100 krat 1500. Evo, jaz tudi imam kalkulator, takle kalkulator je ful odličen in vam ni treba toliko računati. Se pravi, 8 deljeno z 100, ali pa če na pamet veste, koliko to je. In potem pa še krat 1500. In dobimo, da je 120 enako x, ali pa x je enako 120, če ste desničarji, ali kako bi rekla pri enačbah. Okej, se pravi, prvi primer je, ko smo imeli tule delež
tule je bila celota, računali smo pa del. Dobro. Gremo zdaj na drugi primer. Drugi primer je recimo 15% od neke celote, ne vemo katere, torej koliko je 15%, mislim, koliko 15% od x je, pa recimo rečemo 20. No, zdaj tukaj se vprašamo, ne, 15% od nečesa je 20. To pomeni, iščemo zdaj celoto. Ta številka mora zdaj priti večja. Zdaj pa dajmo procenti, namesto procentov so stotine. 15 stotin od je krat x je 20. Zdaj, takoj dobimo enačbo in zato se jaz tega načina tako veselim, ne, ker dobimo enačbo. Za domačo uporabo je najlažje, da tole zdelite, dobite neko decimalko in 20 delite po 100. Mi pa, ker smo pri matematiki, bomo pa vseeno malo matematično rešili to enačbo. Mi si želimo, da x ostane na tej strani, vse ostalo moramo dati pa na drugo stran. Enačbe, če se spomnite, rešujemo tako, da na obeh straneh enačbe naredimo isto stvar. Ko se želimo znebiti ulomka, pomnožimo z 100, pravi krat 100, in dobimo 15 krat x je 20 krat 100. Bom kar zmnožila. Potem imamo pa 15 krat x, če hočemo dati 15 na to stran, je treba deliti na obeh straneh enačbe s 15. In dobimo x je 2000 deljeno s 15. Jaz bom tukaj zdaj spet vklopila moj vrli kalkulator. In je to 133,3. Se pravi 15% od 133,3 je 20. Mogoče kratko. Kako bi to naredili kratko? Glejte, tole, ne, 15 stotin lahko date v kalkulator, pa če na pamet veste, je to 0,15, x je 20. In ker je tukaj le kratka, dobite x, kar lepo delite 20 deljeno z 0,15. Ne vem v bistvu, kaj bi bilo. Jaz ponavadi takle to naredim v trgovini. In ja, hodim s kalkulatorjem v trgovino. To je pač prekletstvo mene, ker ne znam na pamet računati, ne. Ampak vi pa, če znate malo bolj na pamet računati kot jaz, pač pa si kako drugače pomagate, ne. Se pravi, drugi primer je bil tak, da smo imeli delež in imeli smo del, iskali smo pa celoto. Okej. In zdaj še zadnji primer, ne, kaj nam še zdaj manjka, če moramo poiskati procente. Saj vem, zdaj že vi rečete, ja, pa mi smo to drugače delali, križni račun pa to. To je vedno tako v razredu. Kar se mene tiče, lahko delate tako, ne, meni pa ta način ful ljubši, ne. Zdaj pa, x procentov od 5000 na primer je 700. Se pravi, zanima nas, koliko procentov, ne, od 5000 je tale 700. Se pravi, kakšen delež je 700 od 5000. Vse to nas zanima. V bistvu naredimo popolnoma isto kot prej. X namesto procentov damo stotine, namesto od je krat 5000 je 700. Dobimo enačbo in jo rešimo takole. Da se znebimo ulomka krat 100. Teh ulomkov se vedno znebivamo, ne. Nobeden noče s temi ulomki računati. To je tako kriminalno dejanje. Saj jaz tudi nimam tako preveč rada ulomka, zato je boljše, da se jih znebimo. Tako, ker imamo krat 5000, delimo s 5000 in dobimo x deljeno z 70000, ne, deljeno z 5000, x je, a so velike številke, ne. Še dobro, da imam kalkulator. Se pravi, damo 70 deljeno s 5 je 14. Ne, te ničle sem pokrajšala za kasneje, kaj 70 deljeno s 5.
Ja, 14. Zdaj tole, ne, nam je prišlo 14 procentov, se pravi odgovor 14% od 5700. Procenti morate vedeti, ne, ponavadi grejo od 0 do 100 v kakih bolj zagamanih nalogah, kakih 120%, ampak vsekakor se takoj vprašamo, kadar so procenti večji od 100%, če smo kaj delali narobe, oziroma razmislimo, kaj nam ta rezultat pove, ne. 100% predstavlja celoto. Vedno malo ocenite, če je možno dobiti kako tako rešitev. okej, zdaj še pa samo moramo, tule smo imeli celoto, tule je bil del in tamle gor je bil delež. Zdaj pa, ker ste taki vešči računarji, ali kako bi rekla, a ne, in ti vešči računski mojstri, bi tele naloge zdaj z orodjem, ki sem vam ga dala, mogli znati rešiti. Tako da naloge si poglejte, prepišite, poskusite rešiti, potem pa bomo videli, če ste imeli prav ali ne, če ste šli po mojih postopkih ali ne. Okej. Kar. Srečno.